No, v volilnem okraju Šmarje pri Jelšah je res moj rezultat prvi, 34,7, ki je približnega odstotka glasov, ali 5300 in še nekaj glasov, kar je pomenilo približno 350 glasov več kot pred tremi leti leta 2008. Je pa ta rezultat tudi, če smem dopolniti, prvi rezultat v mariborski volilni enoti. Tako da na osebni ravni sem vsekakor zadovoljen, kar se tiče pa na državni ravni, pa je seveda situacija kar precej drugačna. To je res, ne, to sem dejansko napisal na spletni strani. Poglejte, biti nosilec vlade, biti v vladi, prevzeti vlado strani ene politične stranke, vendarle pomeni veliko, veliko odgovornosti in veliko, veliko dela, ki nekako opoziciji ne sodi. Zato je to res, ne, kar ste rekli, nekako se da malo mirneje spet, kot bi se ob zmagi na volitvah. Poglejte, jaz bom rekel kar naravnost. Ne? Vse to, kar vidite v medijih, ta dogajanja v medijih, ki se tičejo težkih in napornih pogajanj, kot se temu reče, uprostite, dajmo reči temu poenostavljeno, to je cirkus za gledalce in nič posebnega. Koalicija je več ali manj popolnoma jasna, odtenki pa mogoče malo manj, v koaliciji skoraj zagotovo, torej zagotovo poleg gospoda Jankoviča bo SD, to vidimo, ne? Desus se je to ponudil kot sam prostovoljno, brez da bi bilo kako ministrstvo, tudi gospod Virant se bo pridružil, jaz sem to prepričan in to je povsem dovolj. Tako da vprašanje je samo ljudske stranke, ali bo šla v koalicijo ali ne. In menim, da tudi, gledajte, tudi eventualna vlada, sestavljena iz Jankovičeve stranke in naše, bi bila vsaj zame neka, če smem dati primerjavo, poroka na silo. Take pa niso dolgotrajne. Poglejte, jaz bom rekel tako, niso potrebni mandati, ne vem, v kakej komisiji bom, ne vem točno, kaj bom opravljal v državnem zboru, torej kakšne naloge konkretno. Verjetno je res za župane bistveno bolje, da imajo koalicijska poslanca, ki so mu ministerska vrata malo bolj odprta kot pa opozicijskemu, pa vendar ne, je treba hkrati reči nekaj, ne, da menim, da bojo sicer ta ministerska vrata malo bolj zaprta, ampak menim, da se jih da vse en, kar pomaga odpirati našim županom, tako da jaz bom rekel na te načelne ravni, da se kaj bistvenega ne more spremeniti in da se bom trudil tudi za sodelovanje z lokalnimi županami. Težko vprašanje. Jaz sem na prejšnjih volitvah leta 2008 obljubil, da bom skušal pospešiti postopke. Kot opozicijskemu poslancu mi tukaj prida ni uspelo. Kolikor vem, nadvoz grobeno mandat gre v izgradno v naslednjem letu. Vse ostalo se pa bojim obljubljati kar koli. Iz temeljnega razloga, ker se bojim, da bo ne glede na vlado Jankovičeva ali pa bi to bila naša, če bi bil drugačen volilni rezultat, se bojim, da bo preprosto zmanjkalo sredstev. Tudi za to. Ne, poglejte, mi smo leta 2007 sprejeli zakon, ki je spremenil način financiranja občin. Vse šest občin našega območja je prejelo precej več sredstev. Janković je sicer rekel, da je Janša, kot ste lahko slišali, ukradel v Ljubljani 60 milijonov evrov. To seveda ni res, ne? To je poceni propaganda. Teh 60 milijonov evrov je bilo prerazporejenih na vse ostale občine, podeželske občine. Jaz bi rekel celo drugače. Ljubljana jih je neupravičeno imela do leta 2007 na račun podeželja. Se pa bojim, kaj bo storil zdaj. Gospod Janković storil iz temeljnega razloga, ker se mi zdi, da bo mogel zapreti tako imenovane odprte projekte. Načinov bo pa kot predsednik vlade imel zelo veliko. Če bi slučajno prišlo do nižanja sredstev za občine, bom seveda izjemno, izjemno glasen. Kaj bom pa dosegel, pa bomo videli. Ne, to vsekar ni. Ne. V osnovi bi jaz bil najprej rekel, da so zmagala velika mesta proti podeželju. Namreč, pogledajte, v Šmarju pri Jelšah 55 in nekaj odstotkov ljudi je šlo na volitve, v Ljubljani 75 odstotkov.
ampak podrobnejša analiza. Gleda, jaz sem dobil volitve v vseh šestih občinah, generalno gledano, izgubil z njih pa kje? Tam, kjer imate 5-6 blokovskih naselij skupaj. To pomeni v centru Šmarja pri Jelšah, v centru Rogaške in v centru Rogatca. Kaj to pomeni za bodočnost Slovenije, ta razdelitev, bi zelo težko rekel. A ne? Prej se mi zdi, da je to stvar preučevanja tistih, ki se bolj sociologijo ukvarjajo, kot pa jaz ne bi znal na to odgovoriti. Trenirko, ja, vedno, kadar sem doma in to tisto iz bombaža. Trenirko ste ga ne vem, jaz ga ne poznam, to sem tudi javno povedal. Najlepše hvala.